iskali ambasadorja, smo iskali takšne ljudi, takšne posameznike, takšne skupine, ki po možnosti izhajajo tega, iz tega okolja in so nam po razmišljanju enake, enako drzne, ki se ne postavljajo predsodkov, ki nimajo stereotipov, ki rečejo, tako kot reče skupina, tabu, ni tabuja na celem svetu, ki ne bi zrastel v naših očeh. Zdaj nam v bistvu ostane sam še to, da tekle zadnjih par refrenov skupaj potrgamo, pa pa gremo na pir, kak? Kaj je boljšega? Kozarček kogojev piva in CD utabujev. Zmagovita zgodba, ki multiplicira glasbene in pivske užitke. Kdo ne ve, pridite v Žalc, mi smo tle ambasadori Žalske fontane. Sigur, časti rundo! Sigur bomo časti.